Spoštovane dame in gospodje, projekt Ključ, Noč muzeja, 15.6.2019, Ptujski grad. In tole je ta ultimativna kapela. Sedaj tudi v temi, v noči. Grad živi, muzej živi, zelo zabavno, super. In še en nočni prikaz res teh zakladov, ki jih imamo tukaj na Ptuju. Nekako še na teološki način prikazano, da je sonce tisto. Vse je svetloba, je dejal Nikola Tesla. Genialno.